V letošnji prvi vrtnarski epizodi, vse skupaj 50 po vrsti, smo spoznali, kako sva na tem delu brez prekopavanja razširila vrt. In po 4 mesecih smo pogledali, kakšno je stanje, kakšni so izzivi in kaj vse in kako raste v 3 različnih kompostih. V zgornji polovici tega podaljška vrta rastejo rože, okrasne in pa jedilne rože. Ta del je namenjen bolj spoznavanju rož, ker to je neka novost letos. Prej rožam nisva nobene pozornosti posvečala in letos sem na ta del zasadila dalije, ranunkole, mini sončnice, kozmeje, tegetes, ognjič, potonike, irske zvončke. Malo prostora mi je še ostalo, tako da nekaj rožic še zasadim. Je pa res, da se tako kot na vrtu, tudi pri rožah pozna, da je mesec maj bil hladen in so rože še precej manjše. O cvetovih še nimam veliko za pokazati, šopka tudi še nisem naredila, ampak to je za mene nek test, bolj kot pa test za same komposte. V spodnjem delu pa raste zelenjava. In na vseh teh 3 gredah iste rastline, gore brokoli, potem glavnata solata pa šalotka in pa spodaj nizek fižol. Nič ni bilo pleta, nič niso bile plete te 3 grede. Tle se pa tudi vidi, koliko je plevela, koliko je tistega plevela preridno čez, ker smo direkt na zelenico pripravljali to gredo. In je kar nekaj prišlo, tako da mogli bi že mogoče prej, ampak bomo to danes to rešiti. Na vrtnih poteh je najlažje tako, da se kar še na sekance položi papir, pa potem ena plast sekancev še gor na to, da ustavimo rast. Na samih gredah pa treba okoli rastlin ročno oziroma z orodjem opleti. Zelo zanimiva je primerjava teh rastlin, kako rastejo v teh 3 različnih kompostih. Samo da spomnim še tudi, je čisto na moji levi strani domač vermikompost, na sredini je kupljen kompost, ki nastavi žagovine pa konjskega gnoja, tule je pa šampinjonov substrat. In najbolj se vidi pri rasti nizkega fižola, ki zdaj raste nekje dober mesec dni, kako so v domačem kompostu in pa v šampinjonovem substratu listi lepi temno zeleni, tudi rastline so večje kot pa na tistem sredinskem, kjer so pa listi prav bledi in niso tako zeleni, prav rumenkasti tudi. To je prvi znak, da je pomanjkanje dušika. V tistem kompostu je žagovina prevelike frakcije in mogoče je bilo tudi mičkeno preveč, in se pozna na sami rasti. Tudi ostale rastline više gor na gredi, tako solata kot tudi šalotka, počasneje rastejo kot na ostalih 2. Prav zanimivo pa je, da je čist vseh 6 sadik brokolija na tej sredinski gredi pojedel bramor. Na ostalih pa zgolj samo 1 sadiko. Nekega najslabši člen imamo pri tem primerjavi, pri levem pa desnem pa je rast kar identična. Mogoče res se tle vidi to, kako pomembno je, da imamo kvaliteten kompost. Največ kvalitete lahko kontroliramo, ko kompostiramo sami. Zelo dobro izbira v Sloveniji, pa je seveda substrat vzgoja šampinjonov. Čeprav še ni postal to kompost in smo uporabili svežega takrat spomladi, zelo lepo opravlja svojo nalogo, tudi rastline lepo rastejo v njem. Tale podaljšek vrta je res en lep dokaz, da ni vsak kompost najboljši kompost in da imamo še vseeno mi sami vedno najboljšo kontrolo nad kakovostjo našega komposta. Čeprav v sredinskem kompostu rastline rastejo slabo, jih ne bova kar pobrala ven, ker nas zanima, kaj bo se še dogajalo naprej v njihovi rasti. Potem z spremembo sezone bova pa tudi še druge rastline dodajala in bova res spremljala vse 3 komposte oziroma substrate tekom cele vrtnarske sezone. Hvala za spremljanje in uživajte še naprej v vrtnarjenju.
Še bom še enkrat. Ajde še enkrat. Kaj te pa žre? Pajk neki ali mrava, ne. In sicer različne